in nekako do Boga so različne smeri. Vendar cilj pa je eden. Tako kot če gremo nekako na goro, recimo Triglav, imamo nekako več možnosti, kako pridemo na goro, imamo več poti na goro, vendar cilj pa je isti, se pravi, da osvojimo vrh. Tako smo, dragi otroci, skozi cel teden nekako spremljali preroka Jona, ki se je najprej nekako upiral Božji odločitvi. Bog ga je kam poslal? V Ninive je poslal Jona in mu rekel, naj ljudi opominja, da naj zapustijo svoja grešna pota in naj živijo pošteno. Je tako? In se pravi, Jona se odpravi na pot. Vendar kaj se zgodi? A on gre v Ninive? Ne, vidiš, on je mesto, da bi šel na ladjo, ki pelje v Ninive, se nekako vkrca na ladjo, ki pelje v nasprotno smer. Malo bi lahko rekli, je bil poredni, ne? In se pravi, ni Boga ubogal, ne? Vendar potem nekako na morju nastane kaj? Vihar in potem se pravi, ko ugotovijo, kdo je krivec tega viharja, Jona vržejo v morje in tam pride ena velika riba, ne? Ribiči bi rekli, da je imela takšna usta, ne? In ga je pojedla in ga potem izplunila kam? Na kopno, kje? Na Ninive. In tako je nekako Jona kljub temu, da se je vkrcal v nasprotno smer od cilja, je kljub temu, se pravi, za pomočjo Božjega posega prišel na cilj oziroma je izpolnil tisto poslanstvo, katerega mu je Bog zaupal. Vidite, dragi otroci, tudi mi smo včasih podobni Jonu, ne? Recimo ata pa mamica, recimo rečeta, pospravi recimo sobo. Mi pa bi šli kaj fuzbal špilat ali pa se šminkat, deklice, ne? Ja. Ampak kljub temu, ne, včasih pač mamice vztrajajo pa ateji in nekako na koncu, se pravi, kljub temu tisto smer dosežemo. In vidite, to je pomembno, ne? Da se nekako znamo zavedati, da kljub temu, se pravi, se držimo prave smeri. Prava smer je tista, ki vodi k Jezusu in kdo nam kaže v življenju to smer? Najprej vaši starši, se pravi, ata in mama sta prva. Potem imamo še koga lahko? Boter pa botra, vidiš, zelo pomembna funkcija, ne? Boter ni samo tisti, ki da kakšen tringet včasih, ne? Ampak kdo je boter, ne? Boter je tisti, ki ti v življenju kaj? Pomaga, ki ti stoji ob strani tudi takrat, ko ti je težko. Kdo nam še recimo nekako kaže smer poleg mamice Atija, pa botra, botrce? Dedek pa babica. Vidiš, zelo, zelo dobro, ne? Tudi dedek, babica sta tista, ki z svojimi življenjskimi izkušnjami nam lahko v življenju tudi veliko pomagajo. Pa verjetno še imamo več, mogoče starejšega brata, starejšo sestro. Pri oratoriju smo imeli koga, ki nam je kazal nekako pot? Animatorji, poglejte je, naše junake, kako so se lepo cel teden trudili in jih moramo res pohvaliti, kajti zelo dobro so opravili svoje delo pod vodstvom naše šefice Cirile. Potem vidite, poglejte, zdaj smo ugotovili, veliko je stvari. Ne? Tudi recimo pravo pot nam kaže Božja beseda, če beremo sveto pismo, če hodimo k maši in premišljujemo Božjo besedo. Vidite, veliko stvari je, ki nam kaže pot k Bogu. In nekako smer bi lahko rekli, ne? Zato je pomembno, dragi otroci, da znamo se pravi to smer držati. Ne? In vi, dragi starši, nekako vam moram reči, da ste lahko ponosni na svoje otroke. Da imate tako
dobre in pridne otroke. In tudi vas nekako prosim, da si trudite v življenju jih vzgajati in jim nekako kazati pravo smer. Vem, vaša naloga ni lahka, vendar nekako nikoli ne smemo obupati. Tudi če včasih se mogoče naši otroci obrnejo tako kot Jona, da ne grejo v tisto smer, kot bi mi radi. Recimo, Jona je šel kontra smer, ne? Ampak kljub temu vztrajajte, opominjajte o svoje otroke, vzgajajte jih in ne obupajte. Kajti vaši otroci vas imajo neizmerno radi in tudi vi, verjamem, da imate svoje otroke neizmerno radi in prav je, da vi ste tisti, ki kažete otrokom pravo smer. Narobe bi bilo, če bi otroci začeli kazati staršem smer. To moramo paziti, ne? Ker včasih nekdo recimo razvaja otroka, pa misli, da s tem pokaže ljubezen, če mu otrok kaže smer. In s tem potem je zbegan on in pa otrok. Ampak mi moramo, starejši, starši, morate nekako biti tisti, ki kažete otrokom življenju, smer v življenju. In v današnjem evangeliju smo slišali priliko o talentih in nekako vaši otroci imajo veliko talentov. In nekako razvijajmo te talente. In vi ste tisti, dragi starši, ki najprej lahko prepoznate talente, katere so vaši otroci dobili od Boga, in če jih spodbujate, če jim krepite samozavest. Recimo, jaz zdaj študiram socialno delo, celo tam nas učijo, da moramo krepiti moč. To se pravi, to je samozavest, tiste notranje resurse, in če to krepimo otrokom, potem bodo otroci nekako našli pravo smer. Pa da ne bomo preveč dolgi, tudi meni že postalo vroče, vam pa verjetno tudi. Zato nekako pri tej sveti maši se povežimo skupaj v molitvi in prosimo Jezusa, naj nam kaže smer v življenju, da bomo hodili v njegovo smer. Da boste starši sposobni in zmožni kazati otrokom pravo smer v življenje, v odgovorno in odraslo življenje in da boste tudi sami, dragi starši, nekako kljub temu, da nas vestijo takšne ali drugačne preizkušnje, nekako vedno hodili v pravo smer. In vi, dragi šolarji, drug teden začnemo šolo, ne? Se že kaj veselite? Nekateri ja, nekateri ne. Vidite, tudi šola je priložnost, da začutimo recimo smer v življenje. Tu se učimo za življenje, tu se pripravljamo, da se recimo s tem, ko se naučimo to in ono, nas potem v življenju nekako, bi lahko rekli, nam pomaga, da se lažje pravilno odločamo. Zato tudi šolo vzamimo resno in se pač po svojih močeh potrudimo in prosimo Jezusa, naj nam vedno kaže, kaj pravo smer. Amen.